Spoštovani, na prizorišče prihaja predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, županja občine Turnišče, magistrica Vesna Jerala Zver in župan občine Beltinci, gospod Milan Kerman, visoki gostje, gospe in gospodje, dragi obiskovalci, lepo pozdravljeni v Nedelici. Po sklepu Vrhovnega sveta mirovne konference v Parizu je redna vojska Kraljevine Slovencev, Hrvatov in Srbov 12. avgusta 1919 ukorakala v Prekmurje in ga 17. avgusta na veliki ljudski proslavi v Beltincih predala v upravljanje civilni upravi. S tem dejanjem so se uresničile sanje mnogih prekmurskih rodov, ki so celih 1000 let živeli ločeni od matičnega naroda, zemljevid Slovenije pa je postal pravičnejši. Danes, ko živimo Slovenci v samostojni državi, se pomena teh preteklih dogodkov zavedamo. Izročilo trdoživega prekmurskega rodoljubja pa nam je navdih tudi za prihodnost. Za pozdravne besede prosim županjo občine Turnišče, magistrico Vesna Jerala Zver. Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, cenjeni župan občine Beltinci gospod Milan Kerman, spoštovani evangeličanski škof Geza Filo, spoštovani rektor Univerze v Maribor, dr. Igor Tičar, cenjeni minister magister Dejan Židan, cenjena pomurska poslanca Jožef Horvat in Dušan Radić, spoštovani predsednik protikorupcijske komisije Boris Štefanec, cenjeni sekretar državnega sveta Marjan Mavčec, spoštovane županje in župani, svetnice in svetniki, občine Beltinci in Turnišče in vsi drugi cenjeni gostje. Drage Prekmurke in Prekmurci, dragi gostje, dobrodošli. Počaščena sem, da vas lahko danes gostimo v občini Turnišče. Zasluga za današnjo proslavo gre mnogim zavednim domačinom, ki so ohranjali slovensko govorjeno in pisano besedo ter narodno pripadnost. Pozabljen in pregnan je v tujini umrl eden prvih borcev za Mursko republiko, to je Vilmo Štalec, rojen 1894 v Turnišču. Takratne razmere niso bile naklonjene in matični narod ga ni podprl v njegovih prizadevanjih. V Turnišču je tudi deloval duhovnik Ivan Jerič, ki velja za narodno zavednega in je bil na pobudo Rudolfa Maistra član Prekmurske osvobodilne legije. Med drugo svetovno vojno pa se je uprl madžarizaciji prekmurskega prebivalstva.
Hvala narodnemu heroju Štefanu Kovaču Marku iz Nedelice, ki je dal svoje življenje, da danes lahko živimo svobodno in govorimo slovensko. V čast in ponos mi je, da letos na 75. obletnico njegove smrti obeležujemo tako pomemben praznik ravno na njegovi domačiji. Zato gre zahvala sinu Štefanu Kovaču in njegovi ženi Vesni. V Prekmurju živimo prijazni, delovni ljudje. Zemlja je rodovitna, imamo travnike, gorice, gozdove, čiste reke. Imamo še neokrnjeno naravo. To, o čemer večina ljudi v Evropi lahko le sanja. Zavedajmo se, da živimo varno in kakovostno življenje, ter da edino enotni in povezani lahko dosežemo več. Dovolj je prostora za vsakega izmed nas in vsakdo lahko najde svoj prostor pod soncem, če se le malo potrudi. Prav je, da smo ponosni na svoje rojake, ki so zastavili življenja in družine, za svoje, vaše ideale, za naše Prekmurje, za boljši jutri nas in naših otrok. Spoštovani, na oder nocoj vabim slavnostnega govornika, predsednika Republike Slovenije, Boruta Pahorja. Spoštovana gospa županja, visoki in cenjeni gostje, Prekmurke in Prekmurci, državljanke in državljani, gospe in gospodje. Slovenci radi rečemo, nekoliko pesniško vzneseno, da so se z ustanovitvijo samostojne slovenske države izpolnile tisočletne sanje našega rodu. Nesporno dejstvo je, da je zlasti zadnje stoletje odločilno zaznamovalo ustvarjanje pogojev, da smo lahko pred 25 leti samostojno Slovenijo tudi dejansko razglasili, jo ubranili in mednarodno uveljavili v okviru državnih meja, ki veljajo danes. Gre za prelomne dogodke po koncu prve in po koncu druge svetovne vojne. Po prvi svetovni vojni smo uspeli uveljaviti naše življenjske narodnostne interese na Štajerskem in v Prekmurju. Po drugi svetovni vojni pa smo jih uspeli zavarovati na Primorskem. Vsi ti prelomni dogodki so tako važnega državotvornega pomena, da smo v njihov spomin in slavo razglasili državne praznike. Avgusta tako praznujemo združitev prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Septembra se veselimo vrnitve Primorske k matični domovini, novembra slavimo pogum in domoljubje Rudolfa Maistra. In prav je, da je tako. Zlasti mladi rod mora tako tudi po tej poti prepoznati dolg, požrtvovalen, pogumen, narodno zaveden, mestoma tudi zelo trpeč. Lok naših zgodovinskih izkušenj, ki so nam slednjič omogočile, da danes svobodno odločamo o lastnih zadevah in o skupnih zadevah z drugimi državami, s katerimi smo tesneje povezani. Vse to zgodovinsko preizkušanje, spoštovane gospe in gospodje, nam veliko pove tudi o tem, da za voljo nenehnih sprememb ni nič trajnega in gotovega. Četrt stoletja po ustanovitvi in uveljavitvi naše države se moramo spričo tega in spričo vse bolj zapletenih evropskih in mednarodnih okoliščin tega še posebej dobro in odgovorno zavedati.
Nikakor nočem, spoštovane gospe in gospodje, vnašati v naše premisleke in odločitve o sedanjosti in prihodnosti kakšnega nepotrebnega vznemirjanja ali celo strahu. Hočem pa opozoriti na nujnost našega okrepljenega sodelovanja, vsestranskega, pri opazovanju, ocenjevanju in ustvarjanju takih domačih in evropskih razmer, ki nam bodo tudi v prihodnje, v naslednjih 25 letih in kasneje, v čim večji meri zagotovile mir, varnost in rast socialne blaginje. Zato menim, da se moramo kot država ta hip posvetiti 3 temeljnim in vzporednim nalogam. Prvič, pospešiti moramo strukturne in praktične spremembe za trajnejše okrevanje našega gospodarstva in zagotovitev socialne stabilnosti. Drugič, premišljeno moramo posodobiti sistem nacionalne varnosti in s tem dolgoročno zagotoviti, da Slovenija, kot je rekla gospa županja, ostane varna država. In tretjič, za aktivno mednarodno politiko in diplomacijo moramo po mirni poti reševati sleherna odprta vprašanja z drugimi državami in si prizadevati, da se bodo po mirni poti in brez uporabe sile reševali tudi vsi drugi nevarno nakopičeni evropski in svetovni problemi. Po mojem mnenju je za našo državo, za našo domovino življenjskega pomena, da se prenovi in bolj uspešno zaživi Evropska unija. V tem zgodovinskem kontekstu je za Slovenijo uspešno delujoča Evropska unija življenjskega pomena v vseh ozirih, od političnega preko gospodarskega do varnostnega. Kot suverena država članica smo soodgovorni za njeno prihodnost. Zato se ne moramo zgolj zanašati na to, da bodo rešitve za njene sedanje probleme iskali in našli samo drugi, temveč se moramo zanje skupaj z njimi potruditi tudi mi. Tako kot je sodelovanje Slovenije z drugimi državami pomembno za skupno mirno in varno prihodnost, je sodelovanje pomembno tudi znotraj Slovenije. Zaradi že omenjenih zgoščenih, nakopičenih političnih in varnostnih problemov v našem okolju se moramo toliko bolj potruditi, da bomo vsakodnevno utrjevali našo skupnost. Kondicija pri političnem in vsakem drugem sodelovanju nam utegne v prihodnje znova priti še kako prav, če se bo znova pojavila potreba po politični enotnosti glede usodnih vprašanj za naš narod in državo. S tem povabilom, temu sodelovanju med nami, temu združevanju med nami in v iskreni prepričanosti, da ni problema, ki ga ne bi uspeli rešiti, če bomo med seboj sodelovali in če bomo združeni, vam čestitam za državni praznik z najboljšimi željami. Ob koncu bi želel povabiti na oder vas, gospa županja, vas, spoštovani župan Beltincev, kot 2 gostitelja nocojšnjega krasnega večera, ker sem se odločil, tako kot na podobnih prireditvah v zadnjem letu, vse povsod po naši domovini, da tistim posameznikom in skupnostim, ki se zavzeto trudijo za to, da bi temu sodelovanju med nami dali posebno važen pomen. Vsem tistim, ki se trudijo, da bi med nami gojili vse tisto, kar nam je skupno, utrjevali vse tisto, kar nas združuje in v tem smislu krepili moč in vitalnost naše države in naše domovine, ki je ena in samo ena za vse, sem se odločil, kot rečeno, v luči praznovanja 25. obletnice naše državne samostojnosti podeliti zastavo kot znak te naše enotnosti in samostojnosti, za željo,
da bi bil to navdih tudi v prihodnjih letih in desetletjih vsem tistim, ki jim je in nam je mar do mirne, varne, strpne, pa tudi za naše otroke in vnuke uspešne prihodnosti, da bi se potrudili za to, da tako tudi ustvarimo. Gospa županja, prosim, sprejmite to moje skromno darilo kot znak spoštovanja za ta vaš trud. Gospod župan, prosim. Hvala lepa. Spejvaj nama, Katica, veselo srce najno, kak bom vama spejvala, od žalosti ne morem. Prva moja žalosta, ka starga očo imam, druga moja žalosta, ka staro mater imam, tretja moja žalosta, ka bratje so mi mrli, četrta moja žalosta, ka ljubi mi odhaja, nejdi, nejdi ljubiti, ka roba čoti šivlen, notri ti zašila bom. Sunce, mesec, zvezde, sunce, da ti svetilo, potom svetlom dnevi, mesec pa ti svetil bo, po toj temnoj noči. Zvezde bodo svetile, kdaj že mesec zajde. Zvezde bodo svetile, kdaj že mesec zajde. Na znanje Prekmurcem. Podpisani zastopnik jugoslovanske vlade naznanim ljubim Prekmurcom. Prvič, da je zasedeni kraj Prekmurja del Jugoslavije poleg odločbe Pariške mirovne konference. To je stalno večno jugoslovansko ozemlje del Slovenije. Vi ste največ Vogri nego Jugoslovani, sinovi domovine Jugoslavije porodi Slovenci. Naša vlada ima moč, da to dobljeno zemljo, da nas, rešene brate, na svojem krili obdrži, naše junaško vojaštvo bo znalo obraniti tisto, kar je našega. Tistim, ki gučijo, da je to še ne stalno, nego samo začasna rešitev, se nasmejte in jih opomnite, naj ne širijo laži in nezavipanje. Rešenje je dovršeno. Drugič, ki proti komi kakše srdima, naj odpusti. Z lepim naj sovražnike naše dobi, s tem več hostni domovini po sebi, kak z ovadbami po tožbami. Samo tisti naj se tožijo, ki se za milo postopanje in ravnanje ešče norčarijo, so nezahvalni, nezadovoljni in to uboje hudobe tudi širijo. Tretjič, da proti svojoj domovini in v svojoj lastnoj bratiji grešijo, če samo iz dobička željnosti zrnje prek mej spravljajo, v našem bogatom kraju s tem dragovču povekšavljajo, to je siromake terejo in pomanjkanje povzdigavljajo,
to je svoje trpeče brate v nevolu spravljajo. Ki si to vypona dyšuje mati, naj računa s tem, da pride pod kaštigajočo pravdo. Zrelo je žito, je žuta slama, žalostna dekla, kaj nemaš ljuboga. Ej, sejdi ta, sejdi lastavica ti, nasloni se ljubana obleča ti. Ej, sejdi ta, sejdi lastavica ti, nasloni se ljubana obleča ti. Zrelo je žito, je žuta slama, žalostna dekla, kaj nemaš ljuboga. Ej, sejdi ta, sejdi lastavica ti, nasloni se ljubana obleča ti. Ej, sejdi ta, sejdi lastavica ti, nasloni se ljubana obleča ti.
ga te odim čakat, ta v ravnico, kraj vode. Samo ga tam dolgo gledam, kak ta voda ta teče. Samo ga tam kamen vržen, šteri se mi potopi. Samo ga še itak vypan, ko ta prideš tudi ti. Znan, ka si zdaj čisto druge, daleč tam si najšel mir. Tudi, če zdaj zvezde gledaš, te ne gene te večer. Štera pot je bila kriva, šteri zakon te je zel. Koga čaka tvoja svila, što je takšo srečo imel? Tudi, če si zgubil vse spomine na mene, znaj, ka si kdar mu te čakala, tam je mesec dolge mle. Šaš, da skrivu vse poti, prav, da daleč od brega. Ena roža da pa gnala, kak bi zrasla v srca.
Imena so zapisana na tablah, ki brišejo jih otroci. Kot nekoč, v tisti zapuščeni šoli, ob kateri počivajo kronisti. V globoki senci črk se ziba poletno nebo. Pod starimi kostanji, kjer stoji še klop, se v tišini, kot bi edine slišale besedo, spet pasejo čebele. Veke so dolgo, kot pismo, tukaj vojske hodile. Počasi, neslišno se premešajo karte, a sporočilo je isto. Ko odbije polnoč, se oglaša samo še zbor kresnic. Še vedno razumeš ta jezik, ki je zares samo v tebi. Če tudi si daleč, se vrsta za tabo nikoli ne razklene. Angeli gredo mimo, mi spet praviš. Ko raste tišina med nama, takrat vem, da si še tukaj,
za mizo. Podava si roke nekje na pozabljenem pragu. Mahaš mi na oknicah, ki jemlje jih dolgi mrak. To je ta žalost brez imena, ki nikoli ne premine. Nekoč v hiši, kjer nekdo je pisal spomine, izveš, da na koncu nekaj ostane, čeprav je to samo stavek, ki ga boš vse življenje iskal tako kot neimenovani. V samoti, snegu, ki je dolgo prisluškal vetru, ki obrača neizpisane liste, ker nikoli ni mogel reči, ljubim te. Sonce šeta v gori dolni, gori dolni, kraj Dunaja. Gori dolni, kraj Dunaja. Čeče bistra voda. Gemi udiši dragi, ka te dugo k meni niga krala cesara, ka bi mi rada bila. Tisoč svista šrka povla, moj ljubi spligon orje. One pluži, samo me ljubo misli. Otoki pod oblaki, včasih beli, drugič črni. Otoki sredi neskončne ravnine, ki se tiho in počasi selijo tja proti zadnji meji. Tam spet vidiš koga, da postane, se obrne v daljavi, kot bi staknila se nebo in zemlja. Le reka zdaj spet poplavlja, ki nikoli ne pozabi. Vlak tukaj vozi počasneje, v suha usta pada dež. Nekje na koncu te poti se znova odpira pokrajina, ki počiva v spominu. Sobotna sirena se oglaša kot nekoč opoldne v gasilskem stolpu. Takrat popotnik čuti, da se vlak v ta kraj več ne vrača. Cvet, ki nihče ga ne vidi, se zapre. V tebi rase oblika, ki je še ne poznaš. Gas, po kateri si bos zmogel tja, se sesipa v prah, zdaj oži in vedno višji so prehodi. Premori med vrsticami daljši, odpadajo makovi listi. V hiši raste praznina, samo znotraj diši po potici. In pomisliš, ko se zagledaš v daljavo, na predvečer, na klopi za hišo, med griči, ki legajo v prvo travo. In čutiš cvetove, odprte kot dlan pod staro brajdo.
Tam daleč je Varaš, v ravnici in drevored topolov. Pot, po kateri odhajaš in mogoče nikoli ne odideš. Eno devole bom ljubil, eno devole bom ljubil, eni vedno zvest ostal. Druge nikdar ne bom snubil, nikdar drugi srca dal. Nikdar ne bom snubil, nikdar drugi srca dal. Lepše ni v okrogu zemlje, lepše ni v okrogu zemlje, mila ljuba je tako. Da jo zlati zor objemlje, da smehlja se ji ne bo. Da jo zlati zor objemlje, da smehlja se ji ne bo. Čisto zbela jo odeva, čisto zbila jo odeva in zvestoba pas je njen. Blanko srčece ogriva, ji ljubezni svit plamen. Blago srčece ogriva, ji ljubezni svit plamen. Njo le bom ves čas življenja, njo le bom ves čas življenja, ljubil iz srca globin. Ljuba moja je Slovenija, jaz pa slave zvest sem sin. Ljuba moja je Slovenija, jaz pa slave zvest sem sin. Tu smo bili in tu smo doma. In tu bomo ostali za vekomaj.